Absolutno. So uspehi naših klasičnih glasbenikov primerljivi s športnimi uspehi. Problem je sam, ker glasbena scena, sploh klasična, v javnosti in medijih ni toliko izpostavljena kot športna. Kaj je to klasična glasba? A ja, to oni izgled v srednji za kulturni dan, ne. Pol se pa vsake toliko cajta pojavijo kakimi maksimi mrvice, ne. Pa tu čelo, pa pol začne tudi bolj netipična publika hoditi na koncerte. Mama, jaz grem zdaj na koncert v Filharmonijo, pa naj me čakaj, ker me ne bo vsaj do pol osmih zvečer. Pol se pa mame čist medene, pa paniče, pa Marko, povej kaj, sam reči mi, da se greš drugirati, ali kaj greš delati, samo ne laži mi s to klasično glasbo, prosim. Ampak to so bolj izjeme, to so bolj izjeme kot pravilo. Kultura, pač kakorkoli se trudi, je še vedno precej zaprt sistem, kjer je dotok novih gledalcev in poslušalcev zelo omejen. Zato pa mi tudi v gledališču pa v glasbi stalno poslušamo te predloge v stilu, pa vete, kva bi morali, ne? Mislim, vi bi morali, z te vaše kulture, pa malo bolj šol narest, ne? Kaj pa, če imajo prav? Mislim, šol se danes itak dela z vsega. Znaš kuhat? Pridi v TV šol. Znaš kuhat? Pridi v TV šol. Glasbeni talent pa ne talent sta že več let nedeljske tekmovalne kategoriji. Mogoče pa rabimo tudi res malo več ova v kulturi. Mogoče bi pa na koncerte klasične glasbe res prihajalo več ljudi, če bi bili zastavljeni bolj kot v fuzbal. Lepe pozdrav, dragi gledalki, dragi gledalci. V živem prenosu spremljamo peto kolo simfonijo Ludvika van Beethovna. Izjemno vzdušje na balkonu velike dvorane Slovenske filharmonije. Na levi strani navijači pihalne sekcije Piccolo Dragon, z desno so pa navijači viol. In še nekaj trenutkov nas loči do začetka tega kulturnega derbija. Dirigent odšteva zadnje trenutke pred štartom in... Izjemen začetek pihalcev in gledalcev. Popolnoma pričakovan, a vendar efektiven vstop v ta spopad klasične glasbe. In seveda tako odgovor drugih sekcij na terenu. Obeta se nam dinamično srečanje v tempu Allegro con brio. Beethoven, še vedno Beethoven. Aha, violončela se poskušajo prebiti po vodni melodični liniji, assofagoti, tesno za petami. V tem trenutku pa pihalna sekcija prehiteva tamburine med njihovo pauzo. Dirigent jih poskuša ostaviti, ampak mislim, ne, to bo to, tako je. Po komaj 35 sekundah je konec koncerta. Flauti in klarineti, saj dva takta pred zasledovalci. Kakšen koncert, kakšen dogodek. In... Mogoče pa je to sistem, kak bi tudi vrhunski umetniki pol prišli do enake izpostavljenosti kot vrhunski športniki. Sam pol bi pa tudi oni morali na frakih nositi te logotipe sponzorjev, vrtne kosilnice pod Bevšek, ko vas preseneti Vivaldijeva pomlad.